Spoštovane gledalke in gledalci televizije Uršla, lepo zdrav. Danes je naš gost Karl Erjavec, minister za zunanje zadeve Republike Slovenije, ki upravlja funkcijo ministra za zunanje zadeve, začasno pa tudi upravlja oziroma vrši funkcijo ministra za zdravstvo. Lepo zdrav v oddaji Detektor. Ja, lepo zdrav, hvala za povabilo. Dejansko res upravljam dve funkcije v tem trenutku, tako da nekateri pravijo, sem minister na kvadrat. Jaz upam, da bomo čim prej prišli do novega ministra za zdravje, ker moram reči, to je zelo, zelo naporno. Vendar, kot veste, naš minister, dr. Tomaž Gantar, je odstopil, seveda ni mi preostalo drugega, kot da začasno prevzamem, dokler se ne dogovorimo o tem, kdo bo novi minister ali ministrica za zdravje. Moram pa reči, da je veliko problemov v zdravstvu, tako da je kar naporno v teh dneh biti dvojni minister. Minister Kaler Erjavec ni nepopisan list v slovenski politiki. Veliko krat kot predsednik stranke Desus pove, da se bori za svoje upokojence in daje vtis, da je pri tem nepopustljiv. Mislim, ali pričakujete še kakšne posege v pokojnine, oziroma kakšne so napovedi za bližnjo prihodnost za upokojence? No, jaz se ne borim samo za svoje upokojence, za tiste, ki me volijo. Jaz se borim za vseh 620 tisoč upokojencev in moram reči, da sedaj, ko pripravljamo novo koalicijsko pogodbo, da so ta pogajanja zelo naporna. Vsi vemo, kakšna je finančna situacija, kakšna je gospodarska situacija in seveda vlada, politika gleda, kje bi vzela. Seveda upokojenci so najbolj primerna tarča, tam se vzame in ni nobenega problema. Seveda je pa problem, ker je tukaj Karl Erjavec in stranka Desus. Potem me vedno prikazujejo kot nekoga, ki dela težave, ki je nepopustljiv, ampak poglejte, jaz vidim moje upokojence, danes sem obiskal Koroško, je bila ena gospa, 85 let je imela, pravi 300 evrov imam pokojnine, imam stanovanje, ki sem si ga težko prislužila skozi svojo delovno dobo. In poglejte, kako ne jaz popustim in dovolim, da bi znižali pokojnine. In moram reči, da sem zadovoljen, včeraj smo imeli končna usklajevanja glede koalicijske pogodbe in smo dosegli, da bo zapisano v letošnjem letu in v letu 2015 ne bo znižan nobenih pokojnin. Ne tistih, ki imajo plačane prispevke, ne tiste, ki so financirane tudi iz proračuna. In še to moram reči, uspelo mi je tudi, da smo zapisali, da v letošnjem letu in tudi drugo leto bo regres za tiste upokojence, ki prejemajo nižjo pokojnino kot 622 evrov. Vem, da tisti, ki ima 625 evrov, bo jezen name, ampak pač ta meja je bila določena. Res pa je tudi, poglejte, mi imamo 620 tisoč upokojencev, ampak stranko Desus pa voli samo 80 tisoč volivcev. In večkrat se meni zgodi, ko grem takole po cesti, me kakšen upokojenc ustavi in reče, ja, predsednik, ja, Karl Erjavec, a veš, nisi dost naredil za nas upokojence. In pol rečem, ja, kako to ti to misliš, a ne? Prav, ja, pa lej, res je, da nam ne bodo znižali pokojnine, ampak se ne usklajujejo in zato realna vrednost pokojnin pada. In potem ga jaz vprašam, ja, koga si pa volil? Prav, ja, unga, tam, a ne. Pa jaz rečem, posluš, glej, pa pet k temu predsedniku, ki si ga volil, pa ga vpraš, zakaj me ne podpira, ko branim pokojnine. Hočem kaj povedati, a ne. Da upokojenci volijo vse sorte, ampak ko gre za pokojnine, pa vsi gledajo Karla Rjavca, pa Desus, kako se bo boril. Ampak kot sem rekel, jaz se ne borim samo za tiste, ki mene volijo. Jaz se borim za vse upokojence in poglejte, tudi za tiste, ki bodo nekoč upokojeni. Ker za te upokojence v tem trenutku je jasno, da imajo pokojnine. Ne vem pa, kaj bo čez 10 let. Ne vem zase, a bom imel pokojnino, a bo pokojninska blagajna delovala. In zato je zelo pomembno, da mi branimo te pokojnine
Jaz kot zunani minister se pa tudi trudim, da odpiram našemu gospodarstvu nove trge, recimo v Rusiji, v Turčiji, v centralni Aziji, ker mi ne bomo mogli izplačevati pokojnin, mi ne bomo mogli plačevati takšnega šolstva, takšnega zdravstva, če ne bo gospodarstvo imelo možnosti, da deluje, da zasluži in zasluži samo lahko na novih trgih. Tako. Morda takole zdaj v tem uvodu, če naredimo takšen prirez minulih pomembnih funkcij, ki ste jih vršil, bi omenil tudi, da ste kot minister za obrambo takrat podpisal pogodbo za 8-kolesnike z finskega Patria in takrat so, ali pa smo vam, Korošci, kar precej zamerili to zadev. Danes z neke časovne distance se seveda ta zgodba ocenjuje bolj realno, bolj bi rekel tudi določeni sodni procesi so prikazali, da se ta zgodba nikakor ni tako črno-belo odvijala in morda vaš komentar z neke časovne distance, kako bi danes ocenili tisto dogajanje oziroma ali ste še prepričan oziroma še bolj prepričan, da ste takrat prav storil oziroma morda da malo pokomentirate tisto. No, če bi vedel tisto, kar danes vem, verjetno te pogodbe gotovo ne bi podpisal. In to iz različnih razlogov. Prvič, zato, ker dejansko se je nekaj dogajalo. Ampak to se je dogajalo za mojim hrbtom. Jaz tega nisem zaznal in tudi si nisem mogel misliti, da lahko pride do takšnih stvari, ki jih zdaj razkrivajo sodišča. Pa ne samo tukaj v Sloveniji, tudi na Finskem. Vemo, da nekatere odgovorne osebe za Patrio so na Finskem tudi v sodnih postopkih, ne vem, če so že obsojene. Ampak jaz bi želel Korošcem povedati, poglejte, jaz sem bil takrat minister za obrambo, mi smo naredili razpis, izbrana je bila najboljša ponudba in jaz sem bil dolžen to podpisati, ker nisem mogel uporekati, da ni to najbolj ugodna ponudba. Tukaj je bila velika razprava, je res Patria bolj ugodna od sistemske tehnike, ampak poglejte, kje je danes gospod Pavček? A ne? Ne obstaja več, a ne? To pomeni, da oni niso imeli tega vozila, imeli so ga narisanega, ampak v naravi tega vozila Krpana nisem nikdar videl. Patria pa ima to konkretno vozilo, ampak očitno v zadej pa so se dogajale neke zgodbe. Moram pa reči, da sem zelo trpel, ker je javnost ves čas mislila, da imam jaz v tej zadevi neko neposredno korist. Jaz sem celo bil obtožen, veste, da sem hodil na sodišče in sem na vseh instancah dokazal, da sem nedolžen, da sem korektno postopal in moram reči, da to mi je ena dragocena izkušnja, da politik, minister, mora vedno pošteno ravnati. Jaz pač pričakujem, da bodo sodišča svoje delo opravila in da tisti, ki so karkoli v ozadju počeli in je v nasprotju z zakonom, da bodo tudi ustrezno kaznovani. Treba pa vedeti, a ne, slovenska vojska je članica Zveze NATO, mi določeno opremo potrebujemo, 8-kolesniki so bili del osnovne opreme, zato da smo sploh lahko izpolnjevali standarde Zveze NATO. Mi smo to takrat obljubili, ko smo vstopili v NATO. Tako da tukaj pač niti ni bilo neke izbire. Jaz bi zelo težko rekel, poglejte, slovenska vojska ne potrebuje 8-kolesnikov. Pa bi morda še kakšno zgodbo. Vi veste recimo, da je bila tudi velika kritika, zakaj je Slovenija dobila to novo ladjo, so rekli vojaška, ampak to ni vojaška ladja, to je navadna reševalna ladja. Ampak poglejte, to je bil posel z Rusko federacijo. Mi smo imeli tam odprt klirinški dolg in Rusi so meni rekli, takrat so rekli, lejte,
ta dolg je nastal, ko smo mi kupovali jugoslovansko vojaško opremo in mi bomo ta dolg zapirali s tem, da vam ponujamo, da kupite neke od vojaške ruske opreme. Tam so ponujali rakete, ampak kaj če imamo mi z raketam? To je samo strošek. In potem smo rekli, mi smo pomorska država, prav bi bilo, da bi imeli kakšno ladjo. In takrat sem bil deležen številnih kritik, kaj to ramo, zakaj se minister tako odločil. Ampak poglejte, danes to ladjo dokazujemo, da smo pomorska država, danes to ladjo smo bili prvi v Evropi, ki smo ponudili Italiji pomoč pri reševanju tega vprašanja beguncev iz Severne Afrike in danes smo zaradi tega tudi spoštovani, ker smo pripravljeni prevzemati soodgovornost pri reševanju beguncev na Siciliji, ki prihajajo iz Severne Afrike. Ali pa bi bilo tako, da bi Rusi rekli, dobro, vi ne želite zapreti tega klirinškega dolga z vojaško opremo in bi se lepo pod nosom obricali za tist denar, ki so nam bili dolžni. Tako da pri teh vojaških nabavah, moram reči, tukaj veljajo neka posebna pravila in iz tega vidika sem vesel, da nimam več te odgovornosti, ker je res velika, ljudje zmej pravijo, pa kaj to rabimo, a ne, glede na to, da je tudi sedaj huda gospodarska kriza, zakaj je potrebno vojsko, pa zakaj je potrebna oprema, ampak glejte, če smo država, jo ni države brez vojske, še Vatikan imajo tam tiste svoje stražnike, če tako rečem. Tako da pač, če smo država, je treba tudi imeti slovensko vojsko, res pa je, da je treba tudi ustrezno in primerno opremiti. Je pa to zame kot politika bila zelo dragocena izkušnja. Tule na Koroškem na nek način ne moramo mimo ali pa, če se drugače izrazimo, izredno intenzivno spremljamo kot dogajanje v slovenski industriji jeklo, ker kar precejšen del Korošcev ima svoje delovna mesta v teh hčerinskih podjetjih in tudi to dogajanje zadnje čase, ko smo doživeli oziroma ko lahko zdaj spremljamo, da grejo rezultati malo slabše od pričakovanja, so se dogodile tudi določene kadrovske spremembe. V bistvu vprašanja, ki ga vam želim zastaviti, je v tem, da država ima v tej slovenski industriji jekla tudi kontrolni delež oziroma 25+1 delnico, če se tako izrazim. Ali zdaj država po vašem vedenju tu vrši tisto kontrolno funkcijo oziroma ali je so udeležene na pri vseh teh sedaj v slabših situacijah, verjamem, da pride informacija hiter na naslov vlade ali pa države oziroma kot lastnika. V dobrih časih, ko je dobiček, ali je država bila tudi deležna izplačil teh dobičkov, ki v nekem obdobju pa je si zelo dobro posloval. A vi kaj lahko v to smer, kaj pokomentirate, imate informacije? Ne, jaz teh informacij nimam, tudi ne vem, kaj je s temi kadrovskimi zadevami, ampak tako, generalno pa lahko povem, kakšen imam pogled recimo do teh tujih investicij v Sloveniji. Vi veste, da takrat, ko se je si prodajo, je bilo veliko dvoma, da se to prodaja in kupuje zato, da bi se to spravilo v stečaj in da ne bilo konkurence. Danes vidimo, da ruski lastnik pač nadaljuje s to proizvodno, da ljudje imajo delovna mesta. Kakor sem jaz seznanjen, glede na to, da sem predsednik mešane medvladne komisije za gospodarsko sodelovanje med Rusko federacijo in Slovenijo, vem, da gre to za zelo močno skupino, ki ima namen ohranjati si, zato ker ima en poseben program, ki je zelo interesanten za ta globalni trg. Kar je zame pomembno, je to, če mi dobimo tujega lastnika, tujega investitorja, da ohranja delovna mesta. Zdaj, zakaj je bil nekdo zamenjan, zakaj so se kadrovske spremembe zgodile, to pa seveda težko komentiram. Ampak važno mi je samo to, da ta tuji lastnik zagotavlja delovna mesta in da dobro upravlja in pošteno upravlja s podjetjem, ker
Minili so tisti časi, ko je lahko država zaprta in da lahko samo deluje v svojem notranjem trgu. In zato mi rabimo te povezave in jaz upam, da je ta ruski lastnik takšen, da bo še naprej razvijal si, da bo ustvarjal nova delovna mesta, ker to je cilj vsega tega, ker Slovenija potrebuje strateške partnerje, ne samo v tem primeru. Vi veste, v kakšnih težavah je bila ta panoga, grozila je celoten kolaps in ukinitev. In tukaj je primer, da recimo je možno z primernim strateškim partnerjem ohraniti proizvodno, ohraniti delovna mesta. Ker mi imamo v Sloveniji še nekaj takih strateških podjetij, ki, če ne bodo dobili nekega strateškega partnerja, je njihova prihodnost na daljši rok ogrožena. Naprimer, ne omenjam Telekom. Telekom se ni uspel uveljaviti na Zahodnem Balkanu kot glavni operater. Ker se ni uspel, bo imel težave, kako nadalje se razvijati. On potrebuje nekega strateškega partnerja, ki bo korekten, ki bo mu upoštene namene, da razvija to dejavnost na tem trgu. Podobno zavarovalnica Triglav. Danes je to zelo uspešna gospodarska družba, ampak lahko se hitro zgodi, če ne bo pravega razvoja, če se ne bo strateško povezal z nekim močnim partnerjem, da bo zašel ali pa bo zavarovalnica zašla v težave, zato ker je tudi konkurenca tudi na tem področju zelo močna. Zato je treba pač ta vidik tudi zanalizirati, tudi upoštevati in pomembno je, da pa v vseh teh podjetjih, ki so strateškega pomena za državo, da ima pa država še vedno 25% delež plus tako imenovano zlato delnico, da pa lahko vpliva na tiste najbolj pomembne strateške odločitve, kot je naprimer, ne vem, ukinitev proizvodne. To, da lastnik zamena direktorja ali pa vodstvo, pač to se dogaja. Vi, če bi bili lastnik, ne vem, te televizije in če ne bilo rezultata, da vaš direktor ne bi dobro delal, bi pač se odločil verjeten za spremembo. Pa zdaj namislim glede SIA, zato ker poznam direktorja, vem, da dobro dela in tudi ne morem komentirati teh razlogov. Ni bil namen zdaj tu ravno čisto konkretno osebno, ampak bi rekel, v tem kontekstu lahko tudi se pridružujem vašem mnenju v tem, da je ta lastnik ali pa da je bila ta prodaja z izborom tega ruskega lastnika, če se tako izrazim, ena posrečena izbira in da je ena boljših podjetij ali koncernov ali korporacij v Sloveniji. In tu, da bi včasih smo celo postavljali, da je lahko to ena vzorna kombinacija, kako se naj bi lastnik obnašal, pa investiral, pa vlagal in tudi zagotavljal neko stabilnost v nekem prostoru, v nekem okolju, v neki državi. Povsem se z vam strinjam in upam, da bo ta lastnik še naprej tako korekten in ohranjal proizvodno, ohranjal delovna mesta ali pa celo razširil proizvodno in ustvarjal nova delovna mesta. Upam, da se bo to tudi v prihodnje dogajalo. Sedaj ste v izredno izpostavljeni vlogi, vršite funkcijo zunanjega ministra in ko zasledimo vašo dejavnost, vidimo, da je to, da ste razpet skratka na vseh teh področjih in morda bi pa kljub temu ta segment medsosedskih odnosov za sosedno Hrvaško malo bolj pokomentirala, ker ta soseda se izkazuje za dokaj naporno sosedo. Skratka, prevladuje občutek, da je veliko dogovorjenega, potem pa so interpretacije pri naši sosedi izključno samo v njen prid. Skratka, tule bi lahko cel kup zgodb ali pa problemov na nizu, pa jih ne bom bil vam pripustil, da tole stvar pokomentirate. Morda ta zadnji incident, če se tako izrazim, ko so hrvaška sodišča razsodila v prid varčevalcu in Ljubljanska banka je zopet
kakorkoli si domišljamo, da je zadeva zaključena in da se bo ta stvar razreševala v okviru sukcesije, vedno znova izbije in vedno znova je treba, bi rekel, urgirati pa zaščititi interese države Slovenije. Skratka, tule k temu bi pa morda še razširil to vprašanje ali pa sočasno izrazil tudi eno zadnjo ugotovitev, tisto vašo izjavo, da bi naj se v okviru arbitraže ustne obravnave vršile javno. To jaz mislim, da v državi Slovenije med državljani izredno pozitivno odmeva, pa bi morda to relacijo z našo naporno sosedo malo pokomentirala. Ja, hvala za to vprašanje. Moram reči, da s sosednjimi državami imamo zelo dobre odnose, povsod napredujemo. Na Madžarskem smo končno tudi uspeli odpreti tisto cesto Verica zgornji Senik, to je cesta, ki povezuje našo slovensko skupnost. To je trajalo 6 let, ampak zdaj končno imamo to cesto. Tudi z Avstrijo imamo lepe odnose, z manjšino ni več nobenih posebnih težav glede uveljavljena pravic in dvojezičnih tabel in tako naprej. Z Italijo tudi zelo dobre odnose, celo smo rešili vprašanje plinskih terminalov. No, tudi s Hrvaško moram reči, da so bili ti odnosi zelo dobri, prijateljski, ampak moram pa reči, da sem razočaran, ko pa gre za memorandum. Tukaj je bilo zelo jasno, da mi ta memorandum podpisujemo zato, da ne bodo hrvaška sodišča razsojala o deviznih vlogah varčevalcev stare Ljubljanske banke. In moram povedati, varčevalci hrvaški stare Ljubljanske banke so vsi dobili izplačane svoje varčevalne vloge. Gre za to, da hrvaška država zdaj zahteva, da bi mi povrnili ta strošek, ki ga je imela Hrvaška, v njihov hrvaški državni proračun. To pa zato, ker takrat, ko se je to dogajalo, smo se držali načela, da vsaka nova država, ki je nastala iz nekdanje države, garantira za vloge varčevalcev na svojem teritoriju. Kaj to pomeni? Slovenska država je garantirala za vse varčevalne devizne vloge, ne glede na to, ali je bila to slovenska banka ali pa banka iz kakšne nekdanje republike. Vi veste, da pred letom 90 smo imeli naprimer Jugobanko, Beograjsko banko, Reško banko in vsi, ki so imeli v teh bankah na teritoriju Slovenije svoje devizne varčevalne vloge, jih je slovenska država izplačala. In enako je naredila Hrvaška, zato ker pač ni bilo drugega načina. In sedaj se Hrvaška, mislim, da je to bilo leta 1999, spomnila, da ta denar, ki ga je dala varčevalcem, bankam iz drugih republik, da terja nazaj iz držav, iz katere prihajajo te banke. Sve, to je pa nespremljivo. In to je klasično sukcesijsko vprašanje, s tem, da moram pojasniti, Hrvaška je tudi podpisala Dunajsko pogodbo iz leta 2001, vse nekdanje republike bivše Jugoslavije, zato, ker je tam urejeno, na kakšen način bomo te probleme rešili. Pa Hrvatje so se pač odločili, da hočejo ta meddržavni problem rešiti preko svojih sodišč. In v memorandumu zelo jasno piše, da te postopki na Hrvaškem stojijo in da se bo to rešval v skladu z Dunajsko pogodbo kot vprašanje sukcesije. Meni je žal pač, da sedaj oni to drugače tolmačijo, je pa res, da so izkoristili ravno tist teden, ko nisem več imel tistih pooblastil. Vi se spomnite, predsednik takratne vlade, Janez Janša, mi je ta zadnji teden razrešil tega pooblastila, da se pogajam. In sedaj se je hrvaška stran tudi na nek način izkorišča to, da nisem več bil do konca poleg in meni pravi ministrica Vesna Pusić, ja se novim pogajalcu smo pa povedali, da je to samo za 1 in 2 leti, sve, jaz sem njega vprašal prav, da to ni res. Ampak poglejte, zdaj hrvaško sodiče odločilo, da tukaj sploh ne gre za meddržavno zadevo, ampak da gre za civilni spor.
Ampak potem se jaz sprašujem, zakaj sta dva predsednika vlad, zakaj je Zoran Milanović prišel v Mokrice podpisati memorandum, če gre za civilno zadevo. Se verjetno dva predsednika vlad ne rešujeta civilne zadeve, a ne? Rešujeta meddržavne zadeve. Tako da tukaj je veliko pač sprenevedanja različnih interpretacij, ampak kaj je pomembno? Pomembno je to, da tudi če bodo hrvaška sodišča sprocesirala in bo njihova sodba pravnomočna, bo ta sodba, če jo bojo želeli izvršiti, morala pridati v Slovenijo in v Sloveniji bo moralo pristojno sodišče ugotoviti, a je ta sodba sposobna, da se jo izvrši na območju Slovenije. In kaj bodo rekla naša sodišča? Da ni sposobna. Zakaj ne? Zato, ker je v nasprotju z memorandumom, zato, ker je v nasprotju z našim pravnim redom. Vi morate vedeti, ko smo mi podpisali memorandum, smo ga tudi ratificirali in objavili v uradnem listu Republike Slovenije, kar pomeni, da je memorandum del slovenskega prava. In ker je del slovenskega prava in so te odločbe v nasprotju z memorandumom, ne bodo nikdar izvršljive v slovenskem prostoru, zato ker so v nasprotju z našim pravnim redom. In zato je bil pomemben ta memorandum, zato je pomemben, da smo ga podpisali. Kljub temu, da zdaj oni pač interpretijo, pa je treba vedeti, poglejte, se to ni edina težava. Ne, poglejte, kaj se je zgodil tik pred vstopom Hrvaške v Evropsko unijo. So šli spreminjati zakonodajo v zvezi z pripornim nalogom. Nastal je tako imenovani primer Lex Perković. Tako. Vi veste, kakšen odmev je imel to v Evropski uniji. Ne, tako da jaz sem tako se izrazil, da pač Hrvatje so fejst, ampak so pa naporni sosedje. In bomo radi še hodili na morje, pa na Jadran, ampak na politični ravni so pa zelo naporni, ampak jaz mislim, imamo dobre argumente, da bomo obranili slovenski nacionalni interes. In to je važno. To je važno in morda kot komentar... Glede arbitraže sem pozabil, se vam upravičujem. Poglejte, tam bo nekje junija, v začetku junija, ustna obravnava, kjer bo ta obe stranke pač predstavile argumente. V arbitražnem sporazumu je zapisano, da ne bi bila ta obravnava zaupna, zaprta. Jaz sem dal pobudo, da bi odprl, da bi bila javna, ker se mi zdi, da je prav, da je transparentno, da ljudje sproti, ker to bi se snemalo, to bi lahko televizije spremljale, bi lahko spremljale, da ne, ljudje iz prve roke vidijo, kaj se dogaja na sodišču, kakšne argumente je dala Slovenija, kakšne argumente je dala hrvaška stran in kako sodniki, arbitri gledajo na zadevo. To se meni zdi najbolj pošteno, najbolj transparentno in upam, da se bo hrvaška stran strinjala, ker od tega je odvisno. Če se bo oni strinjali, potem bo ta postopek javen in boste iz prve roke lahko videli, če se pa ne bodo, bom pa jaz zagotovo kot minister za zunanje zadeve, da bodo mediji, ki bodo v Hagu, slovenski mediji, dobivali vsak dan sprot direktne informacije, kaj se dogaja na ustni obravnavi. Tako, da bo vsak slovenski državljan natančno seznanjen, kako poteka ta ustna obravnava. In jaz mislim, da je to korektno. Mislim, da je ta stvar izredno dobro in premišljeno, pa tudi zelo uprit države Slovenije, pa uprit objektivnega obveščanja, zato ker to je delikatna zadeva, to je bo politično vprašanje, ker tistega končne razsodbe ni možno predvideti. Bo takšna, kot je obe dve državi mogli razsodbo spoštovati in ravno ta javnost ustne obravnave pa pelje k temu, da bi bila lahko ta razsodba čim bolj pravična. Tudi, ampak, hvala lepa za to vašo podporo, da sem na pravi poti, kar se tiče ustne obravnave. Jaz mislim, da mora biti javna, transparentna in da ljudje lahko sprot gledajo, kaj se dogaja. Tako kot je te procesi v Hagu, ko gre za nekdanje te vojne zločince v vojni, ko je Jugoslavija razpadla. Tako, ko lahko to spremljaš, kako se zagovarjajo
s kakšnimi argumenti se branijo. Mislim, da v tem primeru bi to bilo tudi primerno in verjemite, da bi bila gledanost največja. To mislim, da bi bilo res tudi tak medijski dogodek. Sploh za vas novinarje. Ja, generalno to lahko samo pritrdim. Kot minister za zunanje zadeve ste zdaj po odstopu vašega ministra za zdravstvo prevzel tudi ta resor zdravstva. In seveda enostavno se ni možno izogniti temu vprašanju, ker zdravje tangira vse generacije, vse državljane in na področju zdravstva se ogromno stvari dogaja. Tu vidimo, da so stvari vse prej kot pa enostavne, da so ne samo, da javnost pa, bi rekel, laična javnost opozarja, da bi bilo treba na področju zdravstva narediti določene reze pa poteze. Tudi zdravniki znoter opozarjajo na nepravilnosti. Skratka, cel kup odprtih vprašanj je in tu je eno izredno kompleksno in zahtevno področje, ki ga bo treba razrešiti in to po možnosti čim bolj v dobro vseh državljank in državljanov. Zdaj, prej ste omenil, da se zdaj išče minister, ki bo pokril ta resor. Mislim, kako bi morda pa vi zdaj iz te pozicije, kot pravim, začasno pokrivate ta resor, ocenjeval so to zadnjo dogajanje, ker zdaj je bilo pa res intenzivno dogajanje, bile so hišne preiskave, ugotavljali so se nepravilnosti, ugotavljali so se v okviru hišnih preiskav, smo ugotavljali, da so zdravniki vse prej kot pa v skladu s tisto Hipokratovo prisego, še bolj podvrženi morda tudi, ampak ne vsi, ampak tisti, ki so bili predmet preiskav, so pokazali neko drugo podobo, ki si jo državljani ne želimo. Mi želimo dejansko eno zdravstvo in kako bi vi zdaj to, bi rekel, ta splošni del komentiral, pa bi pol morda še prišla tudi na tem področju še s kakim konkretnim podprašanjem. Najprej mi dovolite nekaj besed o sistemski korupciji. Mi v Sloveniji imamo sistemsko korupcijo. To smo lahko videli na treh segmentih. V gradbeništvu, gradbeni baroni, avtocestni križ smo videli. Tam je šlo za sistemsko korupcijo. Oni so se dogovarjali, kako se bojo delili te posle in vemo, da nekateri so že v primernih zavodih. Drugo tako področje sistemske korupcije je bančni sistem, kjer bo treba tudi zagrizati. Odkot ta luknja 3 milijarde evrov? Mene pritiskajo, da ne soglašam, da je treba znižati pokojnine, da je treba odvzeti regres. Po drugi strani pa imamo 3 milijarde za sanacijo bank. Kdo je povzročil to luknjo? Tukaj sem prepričan, da gre za sistemsko korupcijo. Poglejte, a vi lahko dobite posojilo na banki, če ne dovolite administrativne prepovedi, dva poroka, hipoteko na vašo nepremičnino. Nekateri so v tej državi na lepe oči prejemali milijone evrov. Brez zavarovanja. Ne vemo, kam so odšli, v kakšna slamnata podjetja in ne vem, na kakšnih otokih. In tukaj mislim, da moramo to razčistiti. Če bomo mi, davkoplačevalci, plačali 3 milijarde evrov, je prav, da mi, davkoplačevalci, zdaj pa govorim kot Karel Erjavec, davkoplačevalec, ne kot minister, zato, ko sem jaz šel po posojilo v banki, ko sem hotel nekaj pri hiši adaptirati, sem moral dve priče, dva poroka pripeljati, hipoteko vpisati, pa še administrativno prepoved. Pa sem bil takrat minister za obrambo. In kako je lahko nekdo dobil pa milijonska posojilo mimo vsega? In to mora nekdo za to odgovarjati. Glejte, če ne bo, potem ne bomo postali normalna država. Tretje področje sistemske korupcije je pa zdravstvo. Vsi vemo, da je tam korupcija, ampak nič se ne zgodi.
Tudi te prve preiskave, moram reči, to je samo vrh ledene gore. To ni še ta prav poseg v to bolečo rano korupcije. Jaz vam bom povedal nekaj primerov. Recimo izgradnja onkološkega inštituta. Najprej tam je 23 aneksov bilo pri pogodbi. Cena 49 milijonov evrov. Prvotna je bila pol nižja cena. Danes vodovodni sistem tam ne deluje. Moramo napraviti nov vodovodni sistem, ki stane 6 milijonov evrov. Pa nov objekt. Pa toliko smo plačali. Zakaj? Kdo je tukaj v zadej? To je treba razčistiti. Poglejte, iz medijev smo slišali, da vzdrževanje operacijskih miz v Univerzitetnem kliničnem centru v Ljubljani stane za vsako mizo letno 6000 evrov. V bolnišnici Celje, ki ima enake mize, pa 1000 evrov na let. Povem vam tretji primer. Danes sem podpisal pogodbo, zelo pomembno za Maribor, za Štajerce, pa tudi mogoče za Korošce, o izgradnji novega urgentnega centra. Tam je bil razpis, prvotna cena 18 milijonov 500 tisoč evrov. In ko sem rekel, da to ne bomo podpisali, zato ker je bila projektna cena 13 milijonov 200 tisoč, so se začeli pogajati in ne boste verjeli, mi smo podpisali danes pogodbo za 13 milijonov 200 tisoč evrov. Ne, zato pravim, mi bomo morali tudi v tej državi razčistiti s to sistemsko korupcijo. Ste me vprašali glede zdravstva. Jaz sem prepričan, da mi ne bomo uspeli narediti dobre zdravstvene reforme, dokler ne razčistimo te korupcije v zdravstvu. Zakaj mi 20 let nismo sposobni sprejeti nove zakonodaje na tem področju? Ja, zato, ker je interes tistih, ki služijo na račun zdravstvene blagajne, da se nič ne zgodi, no, da ostane ampak, tako, ja, kot je. Tu sem ravno zasledil podatek, da ministri v povprečju na področju zdravstva so bili nekje 2 leti, bi rekel, je bil njihov mandat. Mislim, skratka, lahko rečem, da po teh podatkih noben minister ni zaključil mandata. Skratka, vsi so nastavili neke reformne zadeve, potem pa so zadeve šle v smer, da so odstopali. Mislim, to potrjuje mojo tezo. Ja. Poglejte, to potrjuje mojo tezo, da tisti v ozadju, ki služijo iz zdravstvene blagajne, ki bo morala namenjati denar za bolnike, za zdravljenje, jih pa namenjamo, da prekomerno plačujemo, ne vem, razne objekte, da zgradimo nov objekt, pa je treba po 2-3 letih nov vodovodni sistem zgraditi. To je nenormalno. Hočem reči, te skupine v ozadju so zainteresirane, da je minister 1 let, 2 let, tako kot naš minister. On mu dobre namene, da bi nekaj naredil, ampak je videl, da ne bo mogel teh zdravstvenih reform upraviti. In ni hotel pač prevzeti odgovornost za to, ker je bil stisnen v kot. In zato sem rekel, poglejte, minister ne bo mogel normalno delati in sprejeti ustrezne zakonodaje, dokler se ne bo razčistila ta korupcija, dokler tisti, ki so v ozadju, se ne bodo ustrašali, da jih lahko roka pravice doseže. Dokler bodo oni prepričani, da se jim ne bo nič zgodilo, bojo delovali v ozadju in preprečevali, da bi se karkoli spremenilo v zdravstvenem sistemu. In zato še enkrat pravim, NPU, ki je začel zdaj te hišne preiskave, mora nujno nadaljevati, ampak ne s temi malimi primeri. V teh prvih preiskavah je vsota 1 milijon evrov, so se ukoristili zdravniki. Jaz pa govorim o desetinah milijonah evrih, ki se zgubijo netransparentno zaradi sistemske korupcije v zdravstvu. Dokler tega ne bomo razčistili, vam povem, bomo imeli takšno stanje. In zato je to prva naloga, moram reči, že v koalicijski pogodbi, v ta novi, je
prva prioriteta je zagon gospodarstva, druga boj proti korupciji, tretja pa ureditev zdravstvenega sistema. In seveda prioriteta Desus, pokojnine ostanejo takšne kot je, pa regres dobijo upokojenci do 622 evrov. To je pa moja prioriteta. Morda, ker čas silovito drvi v tem najnem pogovoru, zelo, zelo zanimiv pogovor, bi rekel, in ste izreden sogovornik, bi vas vprašal naslednje. Vlada Janeza Janše padla na osnovi poročila protikorupcijske komisije, ker je pač ne bi obnavljal zdaj, bi rekel, popolne vsebine, ampak ta ocena zdaj z nekim zamikom, ko mi to ocenjujem, tisti, ki spremljamo delovanje protikorupcijske komisije, pa tudi te ocene vidimo, da zdaj odzivi niso več takšni, kot bili takrat je bil dokaj radikalen prihod, koalicija je razpadla, postavila se je nova vlada. Sedaj pa prihajajo ocene protikorupcijske komisije, celo odstopla je, skratka, tako dogodko je, ampak zdaj politika, mislim, da ne več tako, bi rekel, dosledno reagira, kot v tistem primeru, pa nisem zagovornik za nikogar, sočasno pa prihaja do tega, da se neke stvari, kot da niso več tako, bi rekel, koruptivne. Sočasno ste pa prej ravno omenili, da je vlada kot prioriteto postavila boj proti korupciji, kar apsolutno vsi podpiramo in dejansko vsa ta sistemska korupcija jo je treba spraviti, jo spraviti treba v nek, skratka, jo odpraviti. Ampak zdaj seveda, zdaj smo pa tu v tem, bi rekel, kako bi zdaj pa vi to ocenjeval, bi rekel, ker tudi tisto oceno ni možno kar tako z levo roko zavrniti, ko pravi, da je zdaj lahko vsak politik ujetnik neke ocene protikorupcijske komisije, ker ga pač, ko ga vžigosa, je lahko takoj z njim naj bi po teh referencah oziroma po nekem postopku odstopil, potem pa dokazoval, da ni nič kriv, ampak s tem je tudi konc vsake politične karijere. Ko odstopiš, pa dokazuješ, vemo, kako je po dokazovanju. Skratka, tu mislim, da kar precej stvari manjka in so nedorečene, ampak tu to zakonodaje je vendarle sprejela politika. Ne? Zelo sem hvaležen tega vprašanja. Prvi ste, ki mi je zastavil takšno vprašanje, to vprašanje se morali večkrat postaviti v javnosti. Poglejte, vi ne smete spregledati dejstva, da tista dva politika, ki jih je protikorupcijska komisija obravnavala in je potem tudi ena vlada padla zaradi tega, sta bila deležna največje podpore volivcev. To sta bile najmočnejša stranka in druga najmočnejša. Jaz se sprašujem, kako je to mogoče, da ljudje zaupajo ljudem, ki ne znajo povedati, odkot premoženje. Govorili smo, kakšni visoki standardi. Je pa zelo zanimiv in tudi ni res to, kar vi pravite, da ko vas enkrat ožigrsajo in ko je ta politična karjera prekinjena in ko hodite na sodišču, ni vrnitve nazaj. Ni res. Poglejte, jaz sem tipičen primer. Mene so odstavili zaradi nekih kant. Računsko sodišče je zahtevalo, rekli so, zdaj imamo pa najvišje standarde in je prav, da minister, računsko sodišče to zahteva, da odstopi. In jaz sem lepo odstopil. Ni bilo en mesec, finančni minister Križanič, računsko sodišče, poziv za odstop, takrat pa ni več bilo visokih standardih. A ne, takrat pa kar naenkrat je predsednik vlade nujno potreboval tega ministra, ki ima toliko dela in njega pa res ne moramo odstopati. No, vi veste, da sem bil tudi v sodnem postopku zaradi Patrije. Takrat nisem več bil minister, ker sem odstopil in sem pridno hodil eno leto na sodišče, vsake 14 dni, razlagal, 3000 dokumentacije bilo v zvezi z Patrijo zaradi nevestnega dela v službi. Poglejte, jaz sem bil oproščen, ni moglo sodišče oziroma tožilstvo mi dokazati, da sem karkoli narobe naredil. Mi je sodišče pač spoznalo za nedolžnega na prvi, na drugi stopni in tako naprej. In jaz sem se nazaj vrnil.
Še več, danes stranka Desus, če pogleda zadnje ankete, je tretja stranka. Jaz sem tretji ali pa četrti ali pa peti najbolj priljubljen politik. Ampak problem Slovenije je kaj? Da voljivci ne gledajo politika, a je on pošten, a se zauzema, a zna povedati svoje premoženje, ampak voljivci gledajo ne vem kaj, ali ideološke razlike, kdo je lev, kdo je desni. Jaz pa pravim, jaz pa gledam, kaj bom naredil, da bojo upokojenci vsak mesec dobili pokojnino. Ker poglejte, če ne bo pokojnin, ja očesa bojo pa starejši, ki so zgaran, ki so svoje življenje pustili za to, da so gradili to državo. Ampak glejte, ta vrednota se pač ne ceni, ne? Žal je tako. Ne? No, sigurno to, kar ste rekel, lahko morda pokomentiram tudi pa pod vprašanje. Zdaj je zelo aktualno to odpiranje arhivov, odpiranih nekih starih zgodb iz obdobja takoj po drugi svetovni vojni. Seveda, tudi to je treba razčistiti, ampak verjetno to ni tista prioritetna tema, ampak so teme tiste, imajo prioriteto, ki državljana vsak dan muči ali imel zaposlitev, ali bo imel dobro zdravstvo, ali bo imel skratka toliko prihodko, da bo lahko zagotavljalo tisti neki minimalni standard. In seveda, ob vsem tem bi jaz mogo zdaj ugotoviti, da smo mi dva na nek način že v tistem obdobju, ko moramo počasi strniti tole, bi rekel, ta pogovor in seveda morda bolj za konec še eno takšno čisto, bi rekel, splošno vprašanje. Ko si državljani pa ti navadni osebki domišljamo, pa čujemo koalicijsko usklajevanje, tu si večina predstavlja, da gre to za eno strašno ekspertizno pogovarjanje. Verjetno pa je tudi seveda to neka pogodba, ki je treba uskladiti, ampak da gre ob tem tudi kar precej pogovor v smer, kako zadeve pokriti kadrovsko pa to in včasih občutek gre v smer, da je težišče bolj na tem področju, kot pa tisto, kar je zapisano. Ne, to se motite. Poglejte, ko se gre za koalicijsko pogodbo, gre za interese. Vsak ima svoj interes. Interes Karla Erjavca je, da se pokojnine ne znižajo. Interes nekoga druga je, da se državno premoženje ne proda. Tretjega, da se proda. In tako dalje. To gre za usklajevanje različnih interesov. Vsak stranka zastopa nek svoj interes. Recimo Desus sem povedal, mi branimo pokojnine, naprimer državljanska lista, ki je liberalna stranka, oni pravijo, treba davke znižati, je treba osvoboditi podjetništvo, nej posluje, ampak očesa bomo pa financirali zdravstvo, šolstvo, pokojnine, če bomo znižvali davke. SD prav, moramo čuvati državno premoženje, ampak ko bomo preživeli, če to državno premoženje ne učinkovito in tako dalje. To so te problemi in tukaj potem treba najdeti nek skupni imenovalec. Zdaj glede zadev UDBA pa zgodovino in tako naprej. Prvo, jaz bi to rekel, ne zgodovinarji ugotovijo, kaj se je dogajalo 50-60 let nazaj. Če so bili vojni zločini proti človečnosti, je pa to stvar tožilstva, policije, ne politike. A ne, zato od mene bote zelo težko, kdaj dobil kakšno izjavo, da bi jaz te stvari komentiral, ker jih prepuščam zgodovinarjem in pa organom, pregonom, tam, kjer so kazniva dejanja, ki niso zastarala. Ker veste, kaj je? Ukvarjati se s temi vprašanji za nazaj pomeni, da nimaš rešitev za naprej. In seveda, ti lahko kot politik odpiraš vsebine in se pogovarjaš v zgodovini, to je lahko zelo zanimiv, tudi je ta naročil, da je treba tega likvidirati in tako naprej, ampak če se je to zgodilo in če to nekdo ve, ne to prijavi, ne organi pregona to ugotovijo. Ne pa, da se bomo mi politiki zdaj s tem ukvarjali. Moja naloga, Karla Erjavca, kot predsednik stranke Desus, je, da se ukvarjam s tem, kako bom zaščitil starejšo generacijo, zato ker starejši so najbolj ranljivi. Starejši so izčrpani, so bolani, tudi mladi
imajo zelo kritično situacijo, žal nimajo močnega zagovornika v parlamentu, stranka Desus je močan zagovornik starejših in zato lahko tudi uspevamo v nekaterih svojih prizadevanjih, ampak želim to reči, tiste stranke, ki se ukvarjajo zgodovino, pač nimajo perspektive za naprej. Ja, spoštovani minister Karl Erjavec, hvala za pogovor, veliko sreče in uspešnega prizadevanja za uresničitev vaših programskih usmeritev. Hvala lepa za povabilo, hvala za lepe besede in gledalkam in gledalcem želim veliko dobrega, zlasti pa v funkciji ministra za zdravje, veliko zdravja. Spoštovane gledalke in gledalce, vam pa hvala za pozornost.